Živjo! A poznate uno pesem v naši kantini? Pravi, tječe refoško, jen malvazija, in tako naprej. In noter ima ta pesem en tak poseben solo del, tak bolj hiter. Dajmo poslušati. Brez kompanije živjet se ne da. Svodih so note, jen melodije. Sem vedel, da se boš spomnil, za kjero pesem gre. No, in ker je tole primorska pesem, in ker sam prihajam iz Postojne, bom danes te ta solo naučil, ampak pod enim posebnim pogojem, da bom jaz govoril po postojnsku. Dostkrat me vprašajo, Vili, una pesem v naši kantini. A veš, kaj igraš solo del, tisto hitro. Dej, kako tisto zaigraš, dej navad me. No, da ne bom zdaj vsak mi posebej tu razlago, te bom zdaj tule naučil. Sam skočim po harmoniko in začnemo z učenjem. Pa tudi si daj najprej prste ogret, da boš jemu ta pravo temperaturo, ker zdaj bodo prsti delali kot namazani. Ajde, pejmo. A, smo že noter. No, v glavnem, zdaj harmoniko sem dal gor. Zdaj pa najprej, da slišeš te sploh, kako ta pesem zveni, pa najprej zahodu. Prav? Ale. Cel point tega solo dela je v teh dveh prstih. Takole. Pa ni to, kar misliš, ampak se pravi, da tole daš na tipke. Se pravi, te dve tipke je treba ves čas drsati. In zraven tega, ne, je še melodija. Zdaj, če tole najprej počasi zigram. Se pravi, kar sem tel povedati, je, da se moramo tole navaditi. Pa melodijo, ne, da bo ta prava. Zdaj, če gremo tule počasi, začnemo s tretjim, četrtim prstem. Pavc damo sem. Ta druzga damo les. Zdaj tule dvoje mešamo. Če gremo še enkrat počasi. Pa še enkrat, ta dva, tri, štiri. Pa gremo spet mešati. Ne, zdaj nič namešamo. Sam ta prvi vidi, si se zamešal. Gremo še enkrat. Sam pavc. Pa gremo s drugim pa s petim. Pa spet pavc. Pa spet ta dva. Pa spet mešamo. Pa dva, pa tri. Pa mešaj. Zdaj, če gremo še enkrat tule počasi zahoditi. En, dva, tri, štir. Tako, zdaj še enkrat tu ponovimo, ker je dvakrat isto. Pravi dvakrat isto, ne? Zdaj še enkrat tu ponovimo, gremo se skep od začetka do konca. En, dva. Pa še enkrat. Tako, zdaj te tretjič je v bistvu je isto, samo malo drhač se razvije. Mešamo, zdaj pa samo, tri, pavc, pa dva, pet, pa spet pavc, pa tri, štiri,
pa spet pavc noter, pa dva, pa tri. Zdaj pa tale slaku hump, pa drugi, pa peti prst. No, gremo to, ta tretjo varianto še enkrat. En, dva. No, tako. Zdaj gremo pa od začetka, tale del, vse, kar smo se do zdaj navadili, ne, počasi. Najprej bom štel do dva. In potem začnemo cepati. En, dva. Prvič, da druhč. Tako. Evo, zdaj smo prišli do tle. Zahramo pa ven, pa sam tole zahramo. Pravi, to je čist... Kukor hre melodija, ne? Dvakrat. Zdaj naredim pa eno tako vraholijo. Se pravi. Pas na prste, še enkrat. In pol naprej gre pa itak melodija, kukor hre petje, ne? Pa noter. Pa ven. In tu je tu, ne? No, zdaj pa gremo cel ta del, najprej še z brez basu, v ritmi. Štejem spet do dva. En, dva. Tako naprej, zdaj ne bom do konca šel, da to itak verjetno znaš. No, zdaj gremo pa še z basi, basiraš na spodnjih basah, ne, 6, 5, 4. Tako. In zraven tule hodeš, ne, zdaj gremo lepo najprej počasi, da razložim. Začnemo, 1, 2. Kar naprej. Še vzmer noter. In tretja varianta. Ven. Zdaj spet hitro. No, zdaj se bom spet ustavil in gremo zdaj šankrat in zdaj gremo pa malo bolj hitro, ne? Pazi zdaj, še enkrat pa malo hitrejš. En, dva, tri, štir.
Nos vidu, vidla, no, cu cărcoli, pa grevce, ne? Treba jem sam mirne živčke, pa disciplino, pa ta prav prsni red, da se vse upošteva, pa takt, ne, da je dober, pa vse gre. No, jaz upam, da sme zastopil, zastopila, cu kakorkoli. Neč, in lep dan ti želim še naprej, ne? In kaj če reč druga še? Neč, zbuham, ne? No, hvala za vaš ogled, upam, da ste me res razumeli, pa da vam je pomagal tale video. Če vam je pomagal, mi napišite kakšen komentar, oziroma tudi, kaj bi si še želeli slišati od mene, oziroma kaj naj vas še učim. Lep dan še naprej in se vidimo prihodnič. Čau, čau. Prišli smo do konca videa, zelo bom vesel, če ga boste tudi všečkali ali se naročili tukaj na moj kanal. Če bi pa si želeli še več video vsebin, vas pa vljudno vabim, da obiščete mojo spletno stran in tako z nakupom kakšnega izdelka me finančno podprete, da bo takih vsebin še več. Za naslednji video pa pritisnite.